Pozdravljeni, moje ime je Admir Latič in zopet smo v oddaji Vrelišče, kjer se soočamo z različnimi tematikami, katerih boste redko najdel na klasičnih medijih. Namreč nekatere tematike enostavno niso zaželene za splošno populacijo. In danes je ena tematika zdravje. Ne? Zdravje je taka tematika, da je pač veliko različnih razmišljanj in tako naprej, vendar se mi zdi, da vsi potujemo v eni smeri. In o tej temi sem se danes odločil spregovoriti z doktorico Matejo Černič. Matejo, živjo. Lepo zdrav. Skratka, Matejo sem danes prvič osebno spoznal. Sem se pa srečal z njeno mislijo in z njenim delom že pred parimi leti. In sicer to je ta lepa knjiga. In sicer ideološki konstrukti o cepljenju. Skratka, gre za knjigo Obsežno delo, to se pravi, kjer se je Mateja poglobila v določene zelo, zelo zahtevne tematike, vsaj na videz zahtevne. In Mateja, da se dotaknem takoj te knjige, to se pravi, kako je sploh prišlo do ideje, da se naredi tako obsežno delo o tako zanimivi tematiki? Prva izdaja je bila leta 2014, potem leta 2018 je bila pač druga, mečkno dopolnjena, razširjena. To knjigo sem jaz v prvi vrsti napisala zase. Pač za svoje lastne potrebe, za svoje lastne bitke, ker mišljena je kot orode in orožje. Torej, da starši, ki ne želijo cepiti svojih otrok, in obstaja milijon razlogov, zakaj nikakor ne cepiti svojega otroka, da imajo v rokah in da imam seveda jaz, ker sem tudi jaz v istih bitkah, ne, tudi jaz sem v postopkih, tudi jaz se moram boriti s sistemom, da imajo v bistvu čim močnejše orodje in orožje, kako v tej bitki proti obveznemu cepljenju lastnega otroka zmagati. Da ohraniš otroka zdravega in necepljenega, to nažalost nikakor ni lahka naloga, ker v Sloveniji je cepljenje otrok zakonsko obvezno, kar pomeni seveda postopke, inšpekcije, globe, v končni fazi sodišča, ko prideš do njih, pritiske za strani zdravstva, skratka, nikakor ni to nekaj, kar bi si človek tako v prostem času ali pa kot se rado namiguje, ker je modno. Nihče ne dela tega zato, ker je modno. Skratka, v osnovi tvoje stališče je to se pravi, da mora biti prosta odločitev starša, absolutno. To se pravi, kaj naredimo. Absolutno, telesna svoboda, pravica do avtonomnega odločanja o lastnem telesu in pač seveda telesu svojih otrok, do avtonomnega odločanja o tem, katere medicinske posege pustimo v svoje telo, katere zavrnemo, katero hrano pustimo v svoje telo, katero zavrnemo in tako naprej. Skratka, vse, kar se dotika našega telesa, to je najbolj temeljna, najbolj sveta človekova pravica. In ko to pravico enkrat povozimo, kar se v bistvu dogaja zdaj, mislim, dogajalo se je že prej, ampak zdaj se dogaja v tok bolj ekstremni meri, na tok bolj množični ravni, povozimo pravzaprav vse. Ne, ko to avtonomijo mi zgubimo, nimamo dejansko ničesar več in lahko sistem, država, znanost, medicina, korporacije, kdorkoli je pač na poziciji moči, dobesedno počne z našim življenjem, kar želi. In to danes vidimo na zelo takem jasnem, zelo takem ekstremnem primeru. Vse to je obstajalo že prej, ampak na nižji stopni. Tako. Ok, tukaj smo, pač nas zanima in vsakega posameznika zanima zdravje. Ne? To se pravi, pač moralo bi to biti na prioritetni lestvici nekje najbolj pomembna zadeva. Ne? In zdaj trenutno, pač, mislim ne trenutno, ampak že dolgo časa se veliko govori, to se pravi, ta relacija posameznik-družba. Se razumemo, ne? Skratka, zdravje posameznika, zdravje družbe. Ne? Namreč argumenti za eno in drugo smer se dejansko med tema dvema točkama to se prav premikajo. Ne? Nekdo pravi, ja, če je družbeno to zahtevano, se posameznik mora podrediti, ne? In tako naprej. Ne? In zdaj, kar mene osebno zanima, kako ti vidiš recimo zdravje družbe? Ne? To se pravi, kako če obstaja ta pojem, to se pravi zdrava družba, ne? Kako postanemo bolj zdrava družba? Tukaj imamo že problem, kaj je zdrava družba, ne? Kaj mi pod to sploh razumemo. Če grem, pa seveda potem kako do doseč, ne? Ampak že tukaj se zataknemo, kaj sploh je definicija zdravja, kaj je zdrava družba. Ampak če grem mogoče ene par korakov nazaj,
Ljudje se po svojih temeljnih prepričanjih v grobom v bistvu delimo v dve skupine. Ali verjamete, da je, torej ena skupina, ne? Ali verjame, da je narava pametnejša od nas in da moramo v bistvu se potruditi spoznati naravne zakone, zato da vemo, kako ravnati čim bolj v skladu z naravo in preko tega doseči psihično, fizično, emocionalno, družbeno itd. itd. blagostanje. Druga skupina ljudi je, ki verjame, govorimo o teh temeljnih prepričanjih, da smo pametnejši od narave, da lahko naravo premagamo, da jo lahko posilimo, da jo lahko prisilimo, da dela v skladu z našimi željami. Ne? In to sta dva zelo diametralna pola. Ja, ful dobro. Tukaj... Če smemo skočiti to, kje bi rekla, da je trenutno stanje, to se pravi duha znanstvene sfere, uradne znanstvene... Absolutno na tem polju. Kar se tiče znanosti, aha, in to je že dolgo, to je že nekaj stoletij in vsako stoletje, vsako desetletje, vsako leto je v bistvu to bolj izrazito, je na tem polu. Verjamemo, da lahko povozimo naravo, da smo pametnejši, da lahko vladamo, da lahko prisilimo, da se v bistvu lahko igramo Boga. In potem imate tukaj od cepiv do genskega spreminjanja rastlin, živali in v končni fazi človeka, do tega, če smo že pri teh temeljnih prepričanjih, bi upozorila še na enega, ki je zelo pomemben, ki se nam dogaja v bistvu pred našimi očmi. V preteklosti, še 20. stoletje, pa tudi v bistvu še zdaj so seveda ti ostanki, ampak se prehaja na novo paradigmo, ampak pretekla paradigma, kako je znanost in medicina videla človeka, je kot stroj, ne? Kot nek mehanski ustroj, ki ga šraufaš, režeš, vplivaš na enega zdravil in tako naprej, ampak v osnovi nek tak zelo mehanicističen pogled na telo, na zdravje in tako naprej. Zdaj pa prehajamo v novo paradigmo, ko znanost in medicina človeka, nažalost, čeprav tudi ta paradigma je bila grozna, ne vidita več kot stroj, ampak kot računalnik. Torej, prehajamo iz tega, da ti mehansko, fizično, tudi biokemično vplivaš na neko telo, na nek organizem, do tega, da ga ti v resnici programiraš. Torej, hackable animals, ne, ja, je izraz, ki se vedno bolj... Si pogosto se govori, človeka se primerja, da ima software pa hardware. Ne? Hardware je pač organi, telo, fizični del, software je pa ta pač... Ne? In, Ja, ampak gre še dal. Gremo od tega, ker to je še vedno v bistvu mehanski pogled, okay, ne, čeprav uporabljamo računalniško terminologijo, ampak zdaj pa prehajamo prav iz tega, da vi od zunaj, ali z neko snovjo, z nekim zdravilom, ali z neko operacijo, karkoli že, vplivate na telo, do tega, da vi telo programirate. Torej, da vnašate dobesedno programske kode. Tudi koronska cepiva, ne, so njihov mehanizem delovanja je v resnici bistveno drugačen od mehanizma delovanja klasičnih cepiv. Tista cepiva so napad od zunaj. Ta cepiva, tudi po radni definiciji, ki jih najdete na straneh NIAZ ali pa pač kjerkoli, je pa to, da se vnese genska informacija, da se vnese navodilo, ne, v telo, da potem celice, konkretno pri teh cepivih, pač... Če smemo skočiti, to se pravi, ta old school cepiva, ki so bila pač recimo 30-40 let nazaj in tako naprej. Ne? Tri leta nazaj, ok. Vem, da pač tista old school, ne, to se pravi takrat, če še v bivši državi in tako naprej, ker nekateri pač isto, ne, iste vzporednice vlečejo, to se pravi, gre za drugo zgodbo. Ja, koronska cepiva so druga zgodba. Okay. Mislim, delijo tudi marsikaj s klasičnimi cepivi, ne, tudi to je zraven, ampak gre na znovo stopno in so od vsev tega, kar se dogaja v družbi, v znanosti, medicini tudi nasplošno. Torej, ne več mehansko telo, ampak računalnik, ki ga programiraš v zelo, zelo dobesednem smislu. Super. In to odpira nova grozljiva področja in zlorabe in pohabe. Ja. Zdaj pa, Mateja, kako je recimo primer te dve usmeritve, ki smo rekli, ne, to se pravi prilagajanje z naravo in tako naprej, in da prisluhnemo naravi in da probamo pač temu se podrediti, in ta druga smer, ne, kjer dejansko smo nad naravo in tako, to se pravi, kako to, da recimo je tok ekstremno šlo v to smer, ne, kje se je pač po tvojem mnenju zalomil, ne? Da je dejansko ta podrejanje naravi, da je to ratala, bi rekel, ekstrem, se razumemo, da pa je ta ratala kot neka normala. Kje ti misliš, da se je to zadeva? Pač, kaj je razlog, da je do tega prišlo? Zdaj spet imamo, ne, veliko, nikoli ni en dejavnik. Če gremo v bistvu predvsem nazaj, lahko začnemo kriviti že krščanstvo, ne? Tudi monoteistične vere, pa tako naprej, skratka, že tukaj so ti
neki trendi, kako je človek nad naravo, kako je se v bistvu si naravo podreja, ampak ok, ne, v preteklosti so ljudje vendarle bili tudi prisiljeni malo bolj upoštevati naravne zakone. Narava sicer vedno zmaga. Ne? Vi lahko za nek kratek čas seveda lahko počnete ali s svojim telesom ali s svojim okoljem v bistvu karkoli želite. In tudi dosežete recimo neke rezultate, ki jih želite dosežiti. Ampak potem pridejo posledice in pride račun. Ne? To je ta pač na srečo, bi rekla jaz, ampak ja, ne? To je dejstvo. Kar se tiče pa, potem imamo sprav iz krščanstva do razsvetljenstva in vedno bolj industrijska revolucija in tako naprej, ne, vedno bolj smo šli v to tehnološko smer, vedno bolj v smeri obvladovanja narave. Torej ne samo razumevanja narave kot take, da ti veš, kaj je neka najboljša strategija v nekem danem trenutku, v neki situaciji, v nekem okolju, ampak do tega, da ti pač probaš v bistvu spremeniti pravila igre. Ne? In zdaj smo, nažalost, v 20. in še zlasti v 21. stoletju na točki, ko ta pravila igre radikalno lomimo, ko posegamo v temeljne naravne zakone, ko posegamo v genske zapise. Ne? Tukaj je pa res točka, ki je... Lahko tudi točka brez povratka, konc koncov. Jaz to opazujem tako, no, pač, ja, točno na to nekako, kar si omenila, ne, ampak dejansko, če gledamo, bi rekel, kapital in pač dobički in tako naprej. In seveda, tukaj je moč. Ja, zaradi tega, ker tukaj recimo vse, kar je pač, ko se prilagajaš naravi, je to vse relativno poceni, ne, tako. Mislim tako, ne. Skratka, ni potrebe za bi rekel, nekimi velikimi vložki in nekimi velikimi zadevami, ampak se dejansko prilagajamo to, kar imamo. Ne? Na drugi strani, ne, je pa ta zadeva izjemno, bi rekel, podrejena kapitalu. Tako, tukaj je skoncentrirana moč, oblast, kapital, tako. Vse, kar želite. Ok, ne? Zdaj pa, če gremo na praktične korake, ne? To se pravi, pač, začnemo iz posameznika, ne? To se pravi, pač vsak si želi biti zdrav. Ne? In zdaj smo ugotovili, da imamo ta dva pola. Ne? Večina ljudi se mi zdi, da nekako ne razmišlja poglobljeno o temu, ampak dejansko, kar mu pač lokalna, bi rekel, stroka pove, oziroma pač ta, to, kar vidi na TV-u. Kje začeti, recimo, kar se tiče zdravja posameznika? Zdaj tako, če se malo pohecam, ampak v bistvu tukaj zelo, zelo velike resnice, naredite glih obratno, kar vam mainstream govori. Ne? Mediji, zdravniki, izobraževalni sistem, samo obratno. Se pravim, to sicer je po eni strani šala, ampak dejansko pa v mnogo čem drži. Večina ljudi si nekako težko predstavlja, na kako zelo, recimo prijazno, na pačnih osnovah je ogromno stvari, ki so normalne v današnji družbi. Od tega, kako ohranjati zdravje, do prehrane, do vzgoje otrok, do nekih odnosov, skratka, ne, ne bomo šli toliko v te podrobnosti, ampak ja, človek, ki želi, da je on sam zdrav in da je zdrava njegova družina, se nažalost ne more naslanjati na sistem. Da bi rekel, pač ok, zaupam zdravniku, zaupam izobraževalnemu sistemu, zaupam znanosti, kar je tak zelo v bistvu smešen izraz, ki ga nenehno poslušamo, kar mi reče, to bom naredil. Ja, lahko, ampak pač posledice tega so praviloma za večino dejansko poslabšanje zdravja. Min grede za stranskimi učinki zdravil, pravilno predpisanih, pravilno uporabljenih. Evropska komisija par let nazaj naredila oceno, da za stranskimi učinki zdravil umre na ravni Evropske unije, tam okoli 197 tisoč ali nekaj tazga ljudi, podobne ocene so za Ameriko, pač smrtno zaradi zdravil stranskih učinkov se giblje tam nekje med tretjim in šestim mestom na lestvici smrtnosti, za ZDA v Evropi so gledali bolnišnične smrti, so na petem mestu lestvice, skratka, ne, zdravila so daleč od tega, da bi bila samo dobra, oziroma verjetno smo že nekaj časa nazaj prestopili uno mejo, ko bi se dal debatirati, a plus je sploh še na ravni populacije, ne govorim na ravni posameznika, ampak na ravni populacije, presegajo minuse. Skratka, mečkam sem zdaj v tole zašla, ja, torej človek,
ki hoče poskrbeti za sebe in za družino, enostavno mora zavzeti aktivno vlogo. Aha. Mora se začeti poglabljati ja. V protokole zdravljenja, v prehrano, v posamezna zdravila, to uno tretje in aktivno iskati vire. Ja. Zdaj, ena stvar, ki jo opažam, je, da potem, ko ljudje ponavadi skozi osebno izkušnjo, ne, recimo, ko jim cepiva poškoduje otroka ali pa kjero drugo podobno izkušnjo, ko ugotovijo, kakšna katastrofa je v bistvu mainstream in alopatska medicina, koliko je tu napačnega, koliko je tu zlaganega, koliko je to manipulacij, se vržejo z istim zanosom, kot so prej sledili alopatski medicini, se zdaj vržejo v nasprotno smer. Ne? In si pač najdejo neko alternativo, ki isto nekritično sledijo. Uh-huh. To je zelo, zelo pogosta napaka. V alternativi... Slepo sledenje eni, ja, tretji pač struji, peti struji. Ne moreš. Ja, ja. Ogromno je dobrega, ogromno je dobrih informacij, ne? Alternativnih, če nek tak splošen, širok izraz uporaba. Izjemno si lahko izboljšate življenje, ja, ampak seveda je pa tudi veliko zmot. Jasno. Je tudi veliko neresnice, tudi veliko laži, tudi manipulacij. Ne? Dobro, jasno. V primerjavi z mainstreamom je res, da precej bolj nedolžno, ampak kljub temu. Ne? To ne pomeni, da samo zamenjate enega guruja za drugega, ampak morate pravzaprav aktivno iskati, razmišljati, primerjati različne struje med sabo in potegant tisto, jasno. Kar rezonira z vami, kar je za vašo situacijo, za vašega otroka in tako naprej najboljše. Ok, Mateja, če smem skočiti, no? Zaradi tega, ker se probamo uživeti v klasičnega gledalca in to grdo. Ali je poprečen posameznik, to se pravi državljan Republike Slovenije, sposoben tega poglabljanja? Intelektualno ja, ampak psihično pa vprašanje. Aha. Ne, tukaj imamo ta problem. Zelo udobno je, če se ti lahko nasloniš na druge. Uh-huh. Čeprav te to udarja po glavi, včasih to je nek comfort zone, ne? Tako, ne? Niti treba sprejeti odgovornosti zase, niti treba raziskati, niti treba razmišljati, niti treba iti v neznano, konc uh-huh. koncev, ne? Tako se stvari delajo, zdravnik je to rekel, vlada je to rekla, učitelj je to rekel, le jaz nimam nič pri tem, jaz samo sledim, ne? To je mislim, domnevam, da je udobno življenje, se ne moram predstavljati, da bi tako živela. Ja, jasno. Mislim tako, v tem smislu, ne, da ni treba neke lastne energije vladati. Mislim, za mene je strašljivo, ampak ljudem daje občutek varnosti. Uh-huh. In ko stopijo iz tega, so pravzaprav sami. Mislim, se je, veliko je podpore, veliko je informacij, veliko je virov, veliko je ljudi, ki grejo po tej poti. Ne? Ampak je to treba poiskati. In še vedno je pač tvoja odločitev, kaj boš verjel, kaj boš raziskal, koliko globok boš raziskal in tukaj se zadeve zalomijo. Pri tej, pri, dobesedno pri psihičnem ustroju, pri avtonomiji, ali so ljudje dovolj avtonomni, da si sploh upajo razmišljati izvan okvirjev, da si upajo iti kontra nekim utrjenim smernicam, kontra nekim prevladojočim narativom, se boriti z okolico, ker to pač seveda do neke mere jasno. Prinese, ne? Tudi konflikte, ali v bližnji okolici, ali v malo širši. Skratka, tukaj je problem, ne gre za to, da ljudje ne bi bili sposobni razumeti, ne? Če bi se pač poprečen človek poglobil, ne vem, v študije, v protokole, v karkoli si vzel čas in dejansko zadeve naštudiral, to konc koncev ni za neka jedrska fizika, ne? Jasno. Ampak ali je psihično, emocionalno sposoben tega, tukaj pa je, tukaj imamo pa veliko. Mateja, a se ti ne zdi, no, da mogoče ta mainstream, to se pravi način, tudi proba nekako demotivirati ravno to raziskovanje. Skratka, oni nam prikažejo to kot neko nuklearno fiziko, ne? Oni nam prikažejo, da je to, bi rekel, nek zalogaj, ki se ga ne moramo lotati. Ne samo to, že cel izobraževalni sistem je v bistvu usmerjen v to, ne da se spodbuja kritično razmišljanje, ne da se spodbuja lastno raziskovanje, ne da se spodbuja izzivanje obstoječih dogm, ker to je v bistvu gonilo napredka znanosti. Ne? Uh-huh. Ti imaš neko situacijo, nek narativ, neke dogme in potem gledaš, kje so lukne, a res držijo, a se jih da kako razrušiti, kaj se skriva od zadje. Skratka, tukaj v bistvu pridemo do napredka. Ne? Uh-huh. Kar pa imamo mi skozi cel izobraževalni sistem in tudi širše skozi celo družbo, je pa to sledi, zaupaj, ubogaj, ne sprašuj. Znanost tako pravi, stroka tako pravi, kdo si ti, da bi sploh karkoli razmišljal, ne? Podrejaj se tem višjim avtoritetam in to je seveda narejeno z namenom. Pač nosilci moči, nosilci oblasti, pa s tem ne mislim teh okih lokalnih politikov, ampak večkano višje, potrebujejo množico, ki je obvladljiva, ki je dresirana, ki je sicer izučena za
potrebe delovnih procesov, ne, ampak ki ni avtonomna. Jasne. Tukaj je bistveno, ki ni avtonomna v smislu razmišljanja in čustovanja. Tukaj se že dotikamo, če smem skočiti, tukaj se že dotikamo, dotaknili smo se posameznika. Če malo to strnem, posameznik mora zmanjšati zaupanje, to se pravi v klasično, bi rekel. Ne, posameznik mora najdati svojo lastno avtonomijo, svojo lastno moč. To se pravi, ne? Aktivirati se, raziskovati, boriti se. In raziskovati vse smeri. Ja, ne, se pravi, pač informacije treba pobirati iz različnih virov, jih primerjati, jih sintetizirati in tako naprej. Ampak ne gre, se pravi, ne gre za to, da zmanjša zaupanje ali pa da prenese zaupanje iz mainstreama z alternativo. Ja. To se dogaja in to je v bistvu slaba stvar. Ampak se pravi, da najdeš svojo avtonomijo. Odločanja, razmišljanja, čustovanja, raziskovanja. Ja, ja, to je to. Ne, in da jo pustiš svojim otrokom. Ne, okay. Zdaj gremo pa iz tega posameznika, gremo na družbo. Ne. Zdaj imamo pač družbo, ne, ki je sestavljena iz posameznika. Ne. Zdaj, družbeno gledano, ne, to se pravi, pač vse ta mainstream, ne, on je organiziran skozi to organizacijo, ono organizacijo, ono in tako naprej. Ne. Posamezniki, ki začnejo samo raziskovati in se boriti to gor dol, to se pravi, pač začnejo, bi rekel, gremo reči, vplivati nekako na družbo, ne, to se pravi. Kaj potem, kako potem naprej to zdravje poteka, ne, skratka, oziroma ta ozaveš, ali se morajo te raziskovalci skupaj spet povezovati, ali morajo te raziskovalci spet sebe zbrati nekoga, neke unerekvajih avtoritete, kako ti vidiš to zadevo? Se razumemo, ne? Ne, tukaj gre dejansko, seveda se potem začneš povezovati z ostalimi, ne? Sploh vsak dan ne želim, mislim spet, ok, tukaj je spet malo stvar avtonomije, ampak kljub temu, mi rabimo skupnost, rabiš neke resurse, ne? Če jih nimaš v mainstreamu, bodi si prostovoljno, bodi si zaradi tega, ker ti mainstream zapre vrata, ne? Kar tudi smo videli v teh dveh letih, ti enostavno te resurse, znanja, pomoči, vsega tega, moraš najti drugi. Tako da ja, absolutno in internet, dokler smo še imeli zlato dobo interneta, pa še zdaj, no, omogoča pravzaprav, da najdeš posameznike, ne, ki so na nekem področju dobri, ki nekaj ustvarjajo, nekaj raziskujejo, ki ti lahko pomagajo ali čisto v konkretnem fizičnem prostoru v Sloveniji ali pač preko prenosa znanja. Tako da ja, seveda povezovanje je vedno. Ne. Tudi laže, ne? Večina ljudi pač rabi neko zaslombo, neko skupnost, tudi če je ta mehna, tudi če je virtualna, prek kjere lahko presprašujejo svoje odločitve, prek kjere se lahko učijo tudi v izkušnjah drugih in ki jim daje tudi potrditev, ne? Da niso zmešani, da delajo v bistvu prav, ne? Ker tukaj na tej strani je cela ta mašinerija, ki ti govori, da bi se mogel ukloniti, da ga nehi srati, da pač zdaj pa dosti. Mateja, kako pa ti vidiš, recimo, zdaj, pač, zdaj smo šli iz posameznika na družbo in tako nekako, kako bi zadeve priporočljivo oziroma kako bi morala iti in tako. Ali, glede na to, kar imaš tokom vseh teh let izkušen prek pogovorov, prek ljudi in tudi kritičnega, ne, to se pravi kritikov in tako, ali so to iluzije, to se pravi, da bo šlo v taki neki masi, ali bo to vedno na neki mali, bi rekel, nekem malem procentu ljudi, ki bojo tako gledali. A je kakšna varianta, mislim, to je pač vizija prihodnosti, ne? A vizija se nam lahko zgodi, da bo... Vizija prihodnosti je zelo črna. Ja. Kar imamo problem danes, pa ni bil toliko izražen v preteklosti, vedno je bil prisoten, ampak tudi slučajno ne do takih razsežnosti, je, da je moč politična, ekonomska, družbena, vojaška, pač vse oblike moči, da je ekstremno, ekstremno skoncentrirana v zelo majhni globalni eliti, ki dobesedno obvladuje cel svet. Ne? V preteklosti seveda vedno ste imeli elite, vedno ste imeli nosilce moči, vedno ste imeli koncentracije moči. Ampak je bila na ravni sveta ta moč vendarle porazdeljena med različne akterje, med različne elite, ne? Ki so bili drug drugemu nasprotnik, tekmec in so se mečkam bremzali, mečkam so se držali v ravnovesju. Zdaj pa mi tega drugega pola pravzaprav nimamo več. Imamo bolj ali manj z minimalnimi odstopanji ekstremno, ekstremno koncentracijo moči.
ki je podprta hkrati še za tehnologijo. Ne? To je še en drugi vidik, s katerim se prej niste soočali. Prej ste seveda lahko, ste imeli kam pobegan, če čisto rečem. Ne? Lahko ste se nečemu izognili, lahko ste nekaj. Zdaj pa je ta koncentracija moči in še tehnološko podprta taka, da smo, ne bom rekla, glih v brezizhodni situaciji, vsekakor pa nismo v zavidljivi situaciji. Ne? In vizija, ki so konc koncev uradni dokumenti, če mi beremo strateške dokumente, razvojne dokumente in moramo gledati preko teh lepih trendi besed, ne, trajnostni razvoj, jasno, pa varovanje okolja, pa inkluzivnost, pa ne vem kaj še vse, skratka, vse te lepe, prijetno zveneče trendi besede, morate vedeti, da tisto, kar je z njimi mišljeno, tisto, kar v dokumentaciji Evropske unije, Amerike, raznih komisij, kogarkoli, zares piše, če grete zares prebrati, in nekaj drugega pod tem, kar si vi kot posameznik naivno predstavljate, recimo pod trajnostni razvoj ali pa varovanje okolja. Ne? Kdo ne bi bil za to, valjda si za to. Ampak to, kar elite imajo v mislih potem, to, kako so zakoni, kako so strategije nastavljene, je nekaj popolnoma drugega od tega, kar bi si človek predstavljal. Mateja, jaz imam prakso, da vedno zaključim z eno pozitivno tematiko, optimistično. Mislim, jaz tako, no, kar sem jaz hotel pač doseči, je to, da samo aktiviram, to se pravi, čim večje množice, da sami raziskujejo. Ne? Ja, skratka, to je bistvo. Ja, pač meni tukaj, skratka, jaz pač v eni takim intervjuju, ne, to se pravi, ne moram odkriti neke, ne vem, pač neke super presežke, ne, lahko pa motiviram ljudi, da raziskujejo, ne, skratka, in želim vedno poudariti, to se pravi, ta človeški vidik posameznika, ki je recimo proti, ne, to pomeni, da je stvar samo raziskovanje in da pač moramo imeti, ko se zaustavi raziskovanje, ko se zaustavi, bi rekel, ta samoangažiranost, tam se vse ustavi. Ne? Ja. In pač zdaj imamo toliko distraktorjev, ne? To se pravi v strani, bi rekel, vsega, da pač je to, bi rekel, velik izziv, zaradi tega probamo motivirati skozi, bi rekel, take intervjuje. Tako da mogoče, če gremo v to smer, ne? To se pravi, mislim, niti nisem vedel, da bom tako zaključoval intervju, ampak kaj bi ti dala, pač, bi rekel, nekak navodilo, recimo, če to, recimo, kako naprej, zdaj pač nekdo gleda doma to zadevo, ne, in zdaj bo zaključila se ta, bi rekel, intervju in kaj, da skrola naprej po Instagramu, ali kaj da naredi? Ja, ok, mogoče tudi na Instagramu se mogoče kaj najde, ampak ja, da si kolikor je le možno, nagrebe vire informacij. Sej, to ne moreš predelati iz danes na jutri. Ne? Znanje se mora usesti, razumevanje, ogromno stvari je treba prebrati, ogromno stvari je konc koncev včasih treba sprobati. Ne gre zdaj za to, da boš rekel, ok, ja, preberem dve knjige in zdaj sem novi človek in pač obladam vse. Ampak tisto, kar pa je bistveno, da se sploh začne in da se pravim, nagrebe, po možnosti v fizični obliki, vire informacij, zlasti tistih, ki so alternativni, preslišani, prepovedani, zatrti, se to ne pomeni, da imajo vsem prav. Ne? Ampak seveda znotraj vsega tega se potem marsikdaj skriva tisto to pravo znanje, do katerega se je spet treba dokopati. Jaz sem, moj otrok je star 7 let. Aha. Jaz itak imam precej obsežno domačo knjižnico. V zadnjih letih sem jo recimo mečkano obsedeno napolnila s temeljnimi knjigami z vseh možnih področji. Od sociologije, do zgodovine, do prehrane, do protokolov zdravljanja, do kmetijstva, skratka, vse možno za to, da bom lahko to znanje, za katero ni rečeno, da bomo mi jutri ali pa naslednji mesec ali pa čez en let še imeli dostop do njega, da ga bom otroku dejansko lahko predala. Ne? Mi smo imeli, se pravim, bila je zlata doba interneta, bila je zlata doba dostopa informacij, dostopa do knjig, do vsega možnega. Ta doba se že nekaj časa končuje, ker je cenzura izjemno velika. Jasno. Vi zelo težko sploh najdete, kje so tisti viri, ki bi bili dobri. Jasno. Tako da tukaj je treba začeti. Pač res začeti iskati knjige, avtorje, vse možno nagrmadati, potem pa pač počas začeti predelovati. Mislim, lepota današnjega sistema raziskovanja je, da imamo pač nekdo rad posluša, ne bere. Nekdo rad gleda,
Ne, se razumemo, video format. Ja, se, ampak se pravim, kar pravim povedati je, ne, samo za, internet je krasen, pa recimo take oddaje, pa vse možno, ampak ne moramo se zanašati na to. Ogromno spletnih strani so enostavno ukinili. Ne. Ja, ja. Ne vem, Merkola recimo, mislim, da je celo ukinil, tam je bilo ogromno nekih virov ali pa drugi taki drugi, avtorji, to pač ni večno. Ne? Dejansko je treba knjige, fizične knjige ali pa na svoj lasten računalnik, kakorkoli, no? Ampak ja, pač ja. Zbirati, ne se zanašati na to, da boš jutri v bistvu imel dostop. Super. Jaz mislim, da je to kar v redu, da na ta način zaključimo. Skratka, raziskovanje, tako. Pač to je, spodbujamo raziskovanje, kritično razmišljanje. In avtonomijo. Ja, avtonomijo, ne? O tem pojmu bi lahko posebej oddaja naredil, ker mislim, ta avtonomija, to pač redko jo povezujem direkt z posameznikom, ne? Ne, absolutno. Tukaj je začetna točka, ja, ja. Ne? Ja. Na mislim, kjeri stoji ali pa pade potem vse ostalo. Jasno. Ne, ful dobro. Mateja, jaz bi še klopetal, ampak mogoče kdaj drugič. Okay. Tako da zaenkrat najlepša hvala. Želimo veliko uspeha in predvsem veliko prijetnih dni, no? Tako bom rekel. Hvala, enako. Hvala. To je to zaenkrat. Hvala. Živijo. Čau.